Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, sliko smo v Marjeti, kjer se bosta v okviru 14. kroga prve lige medobčinske nogometne zveze Maribor danes pomerili ekipi Marjete in pa Tabora. Nogometaši obeh moštev so že na igrišču športnega parka v Marjeti, mi pa si poglejmo kar obe začetni enajsterici. Za Marjeto, ki jo vodi trener Samir Colnarič, danes od prve minute začenjajo vratar številko 43, Damjan Primek, pa Alen Jovanović številko 24, Aleksander Narić številko 2, Žiga Špehonja številko 8, Nino Franci številko 23, Staš Petrović številko 10, ki je tudi kapetan domače ekipe, David Franci številko 4, Jure Pohleven številko 3, Lučo Kočar številko 7 in pa Val Rader Mihalič številko 15 ter številko 77 Nejc Pušnik. Domači seveda igrajo v svoji standardni rdeče-beli športni opravi. Na drugi strani za gostujočo ekipo iz mariborskega Tabora trener pošilja na igrišče naslednjo začetno enajsterico. Dimat Morina začenja v vratih, v polju pa Dario Strah številko 7, Timi Šantl številko 20, Niko Črnčič številko 14, Žiga Kasjak številko 11, Jakob Kompan številko 3, Žiga Strniša številko 13, Amadej Cungl številko 9, Tadej Vaj številko 10, ki je tudi kapetan ekipe, številko 6 Ganju Besar in pa številko 2 Majid Hodžić. Vse je torej pripravljeno za začetni žvižg glavnega sodnika srečanja, katerega vlogo danes opravlja Ermin Grbec, pomagata pa mu ob stranskih črtah Kevin Majcen in pa Jani Ferčič. Delegat današnjega srečanja je gospod Miran Bukovec, takoj so gostje iz Tabora žogo poslali v kazenski prostor Marjete. Mirno je žogo pobral Damjan Prinek. Domači danes iščejo zmago, medtem ko je glavni sodnik srečanja pokazal, da je šlo za prepovedan položaj v napadu domačih. Domači torej iščejo zmago, s katero bi se prebili na tretje mesto razpredelnice in nekoliko bolj resno začeli dihati za vrat ekipama iz Rogoze in pa Starš. Za prvimi Staršami zaostajajo 7 točk, nogometaši iz Marjete, medtem ko za drugovrščenim Rohom zgolj 3. Prva žoga tudi v kazenski prostor Tabora. Po levi strani je sicer tekel Niko Črnčič, Nino Franci je bil na pravem mestu in zaustavil tale proti napad. Nov napad začenja Tabor, ki sicer domuje na sredini lestvice in ima zdaj prvo priložnost preko Žige Kasjaka, ki pa žoge ni najbolje zadev v tem primeru. A nogometaši Tabora so v 13 tekmah do tega kroga zbrali 4 zmage, 3 neodločene izide in 6 porazov. Premagali so Zgorjurovski Dol, Pohorje, Malečnik in pa Radlje. Točko so odščipnili nogometaši iz Tabora, Peci, Staršam in pa Marjeti. Visoko na nasprotnikovi polovici bo Nino Franci izvajal out. Žogo je pošla v kazenski prostor, borba zdaj na desni strani igrišča, številko 15 se tam bori Mihalič Rader.
Na koncu pa mirno izbija Hodžić. Ob Jovanoviću je padel eden izmed gostujočih napadalcev, ničesar ni zapiskal sicer. Grbec. Šla pa je zdaj žoga športno izven igrišča. Petrović mislim, da je bil tisti, ki je žogo poslal v out. Ostal pa je med tem napadalec Tabora številka 11, to je Žiga Kasjak. A zadnja zmaga ekipe iz Tabora ima sicer že dolgo brado. V 7. krogu so na zadnje zmagali. To je bilo 7. oktobra, ko so z 2-1 premagali Radlje v gosteh. Od takrat pa torej modri ne poznajo zmage. Ja, na drugi strani je zgodba pri Marjeti povsem drugačna. 4 zaporedne zmage so nanizali rdeče-beli. Zadnji poraz so si privoščili v 9. krogu, ko jih je z 2-0 premagal Roho. Sicer pa so rdeče-beli na zadnjih 13 tekmah 7-krat zmagali, 3-krat remizirali in pa 3-krat izgubili. Z današnjim tekmecem so se razšli z remijem, kot smo danes že omenili. Na levi strani je bil Strniša, pritiskal je na Mihalič, žogo pa Strniša vrača v igro. Šantl in Morina. Morina vrača Šantlu. Visoka žoga na nasprotnikovo polovico, skakal je tam ponovno Kasjak. Zadržali so žogo v posesti gostje. Preko Hodžića gre napad, iskal je na desni strani Cungla. V protinapad pa drvi Marjeta. Na levi strani je Pušnik. Dobro je našel Davida Francija. Na pravem mestu pa številko 6 Besar Ganju. Špehonja. Napaka na to. Mislim, da Kočarja, ki je slabo podal proti Franciju. Po levi strani teče Črnčič. Odlično pa je ob Črnčiču reagiral Nino Franci. Prinek žogo hitro vrača v igro, ni počakal na gostujočega kapetana Tadeja Vajsa, da si leta zaveže svojo športno obutev. Kakorkoli že, na postavljeno formacijo Tabora zdaj napada Marjeta po desni strani preko Mihaliča, ki pa je iztržil prekršek. Franci je bil na desni strani, dobro je nam pritiskal zdaj Črnčič. In po zaslugi Črnčiča bo, kot kaže, žoga zdaj pripadla ekipi Tabora. Še enkrat več je na levi strani napada Tabora žoga zapustila igrišče. Žiga Strniša je tisti, ki bo zadolžen, da jo vrne v igro. Bori se Kompan. Zdržal je dvoboj z Vajsom. Končala je žoga pri Strniši, ki pa ni ničesar tvegal. Ob njem je bil Mihalič in žoga je Strniša poslal v out. Hodžić do žoge ob Kompanu. In ponovno bo žoga pripadla gostom iz Tabora, ki so sicer v prejšnjem krogu izgubili doma proti Peci.
S 3-2 so jih Korošci premagali. Na domačem igrišču. Avtogol Straha, sicer na tisti tekmi. Po en gol pa sta prispevala Črnčič in pa Bajraj. Črnčič v prvi postavi tudi danes. Bajraj pa na svojo priložnost čaka na klopi. Tako kot tudi Nik Vajksl, pa Kit Juri, Denis Kosi, Mirza Geca in pa Luka Gašperut. Na drugi strani na svojo priložnost danes na klopi čakajo Nik Franci, pa Gorazd Gorinšek, Aljaž Kovačič, Luka Stopinšek, Dominik Kolar in pa Nejc Ekart. Nino Franci žogo pošilja do Mihaliča, predložek v kazenski prostor. Tam je do žoge prišel Pušnik. Pušnik poda do Francija. Franci iz tam težkega položaja žogo pošilja pod prečko in rezultat je v 10. minuti 1-0 za ekipo Marjete. Sijajen zaključek domačega vezista številko 4, ki je bil tam skoraj da v mrtvem kotu, streljal je z levico, tega ni pričakoval Dimat Morina in prišel je do zadetka David Franci. To je bil sicer njegov prvi zadetek v letošnji sezoni prve lige medobčinske nogometne zveze Maribor. In od 10. minute naprej torej prednost za ekipo, ki jo vodi Samir Colnarič. Hitro so torej povedli in upravičili status favorita na današnji tekmi. Rdeče-beli iz Marjete. Videli bomo, kakšen odgovor pripravljajo v taboru gostov. Zagotovo je nezadovoljen s tem uvodom v tekmo Matej Planinc. Oglasil se je medtem sicer Ermin Grbec. Na tleh je eden izmed gostujočih nogometašev. To je nogometaš številko 7, Dario Strah, ki bo zdaj potreboval tudi pomoč osebe medicinske stroke iz klopi. Kot že omenjeno, sta se ekipi v letošnji sezoni že srečali, in sicer v 3. krogu 8. septembra lansko leto, ko sta se razšli z rezultatom 1-1. V 35 minuti je takrat za Marjeto zadel Pušnik, v 73 je za Tabor izenačil Žunec. Tudi takrat so se torej modri znašli v zaostanku proti Marjeti. Želi pa si jasno gostujoči trener Planinc, da bi danes vsaj izenačili tako kot na tisti tekmi, ali pa celo povsem preobrnili rezultat. Grbec vrača žogo in Hodžić nadaljuje z igro. Izgubljena žoga zdaj v nevarnem območju, na koncu rešuje Strniša. Na desni strani je Franci. Slaba podaja Francija, bil je to seveda Nino Franci. Poskušal je na to s preigravanjem Črnčič, ki je na to odletel. Nisem sicer videl, ali ga je Franci zadel. Še vedno je na tleh Niko Črnčič. Športno pa se mu je opravičil desni bočni branilec Marjete.
Kočar podaja na desno stran, tam je sicer tekel Mihalič, na pravem mestu tokrat Šantl. Nekaj časa traja, da žoga zdaj pride do mesta, kjer je zapustila igrišče. A Nino Franc je pa zdaj vendarle vrača v igro. Do žoge je prišel Pušnik. Ni prišel do strela. Žoga pa je na to končala daleč na polovici Marjete, kjer Narič začenja z napadom. Pritiskajo sicer gostje. Neuspešno. Na koncu pa so vendarle domači žogo poslali v naročje Dimata Morine. Visoko ostaja zdaj tudi Kočar, pomaga mu Franci, pa Pušnik. Spodrsnil enemu izmed gostujočih nogometašev, splačal se je pritisk Marjeti. Pušnik pa ni bil dovolj hiter, da bi ujel tole žogo. In visoko na nasprotnikovi polovici lahko zdaj po metu iz avta pritisnejo varovanci Samirja Čolnariča. Ja, kot kaže, želijo čim prej izkoristiti to začetno medlost gostov domačin in morda zabiti še drugi gol. Čim prej v tem prvem polčasu, da bodo potem nekoliko lažje tekmo peljali do konca proti 3 točkam. Domači bodo zdaj imeli na voljo prosti strel. Ermin Grbec kaže, da bo moral Staš Petrovič čakati na njegov znak, da lahko izvede tale prosti strel. Najbrž bo šlo za podajo v kazenski prostor Tabora, kjer so v gneči vsi dobri skakalci obeh ekip. Končala pa je žoga v naročju Dimata Morine, ki s to podajo ni imel prevelikih težav. Odbijal je z glavo Franci, ki se je zdaj znašel na levi strani. Skoraj da bi potem Pušnik zadržal žogo v igri, ampak bil je nekoliko prepočasen. Žoga zdaj mimo Špehonje do Kasjaka. Kasjak je že v kazenskem prostoru, ob njem tako Špehonja kot Petrovič. Na koncu pa na levi strani do žoge Pušnik. V sredini ima Pušnik Petroviča, videl ga je zdaj Pušnik, ampak slabo podal. Bori se Črnčič, ob Črnčiču je bil Franci in zapiskal je Ermin Grbec, da je prekršek Ninu Franciju. Prosti strel zdaj za Tabor iz dokaj ugodnega položaja. Tadej Vajs je tisti, ki bo zadolžen za izvedbo tega prostega strela. Vajs je sicer letos strelec enega zadetka. 4 nogometaše je v živi zid postavil Damjan Prinek. Vajs pošilja žogo mimo živega zidu. To ni bil slab poskus Tadeja Vajsa. Izkazal pa se je z obrambo domači vratar Prinek. Prvi kot na današnjem srečanju bo pripadel gostom. Tudi za izvedbo kota je zadolžen gostujoči kapetan Vajs. Vajs pošilja žogo v sredino. Odbijali so rdeče-beli branilci. Kasjak. Kasjak ponovno pošilja žogo v kazenski prostor, tekel je tam sicer Črnčič. Na koncu pobira žogo Prinek, ki vendarle ima vedno več dela s poskusi nogometašov Tabora. Še ena dolga žoga v napad, na pravem mestu tokrat številko 2 pri domačih Aleksander Narič.
Vendarle so se, kot kaže, varovanci Mateja Planinca nekoliko otresli pritiska, ki jih je v začetku te tekme spravil v težave. Sploh zaradi gola, ki ga je v 10. minuti zabil David Franci. Lepa priložnost pa zdaj za Črnčiča, ki je sam pred vrati. To je bila izjemna priložnost za Tabor. Preprečil pa je veselje gostujočemu napadalcu. Ja, na tej tekmi zaenkrat odlični Damjan Prinek. Odlično se je postavil domači vratar. Vseeno pa se ne morem znebiti občutka, da bi tukaj Črnčič lahko reagiral tudi bolje. Videli bomo, ali bo zdaj veljalo tisto staro nogometno pravilo, kdor ne da dobi. Preko Francija in Pušnika napada Marjeta. Pušnik preigrava po levi strani, ampak se je zapletel ob Jakobu Kompanu. Dobro skače Nino Franci. Ni spustil zdaj Črnčiča mimo sebe. Še en dvoboj med tema dvema nogometašema, še enkrat več pa je na tleh obležal Niko Črnčič. Šantl. Pa lepo Strniša potem za Hodžiča. Hodžič poda na desno stran, kjer pa so žogo ponovno osvojili rdeče-beli. Špehonja in Franci, ki se je zdaj znašel na levi strani. Poslal je žogo proti kazenskemu prostoru, kjer pa ni bil pozoren. Kaj se dogaja zdaj? Lučo Kočar, ki bi, če bi pravočasno stekel, morda celo prišel do tele žoge. Žiga Kasjak ponovno teče. Prisilil je domače nogometaše, da so žogo izbijali. Timi Šantl, Dimat Morina in pa Dario Strah pa začenjajo nov napad Tabora. Ganju, preigral je Ganju, dobro ob njem Franciju, potem pa oster štart Besarja, prednost sicer pušča Ermin Grbec. Podaja za Pušnika je bila premočna. Piska pa zdaj Grbec. In kot kaže Besar, prvi porumeneli na današnjem srečanju. Res je bil to oster štart gostujočega vezista. Je pa Ermin Grbec pravilno pustil prednost. Odpirala se je najbrž priložnost za protinapad nogometaše Marjete, ki pa jo pač niso izkoristili. Hodžič in Strah. Žoga zdaj na levo stran do Šantla. Šantl pošilja žogo na levo stran, teče tam Niko Črnčič. Brez kompliciranja pa je vse skupaj razčistil Alen Jovanovič. Nadaljuje se napad Tabora preko Vajsa. Na desni strani je Šalamun, pa Kompan.
Ponovno Šalamun, ki gleda proti kazenskemu prostoru. Pohleven. Dobro je Pohleven podal na levo stran, kjer je Franci. Franci teče po levi strani, ob njem je sicer Strah. Po štartu je na to David Franci, bil je tukaj prepočasen v štartu. Zadev je Straha. In Erminu Grbcu ni preostalo drugega, kot da zapiska tukaj prekršek. Zahtevajo pa jasno gostje tudi rumeni karton. Za Davida Franca je najbrž imel celo prav. Je to seveda štart iz hrbta. Še vedno rezultat, torej 1-0 v korist Marjete, ki je sicer na generalki pred začetkom tega spomladanskega dela sezone z 2-1 premagala Lenart na prijateljski tekmi. Predtem pa še zmagi s 3-0 proti Apačam in pa s 5-0 proti Gereči vasi, no 4-2 pa so morali premoč priznati tretje ligašu iz Dobrovc. Črnčič poda na desno stran, tam je sicer bil Šalamun. Dobro je reagiral Špehonja. Na desni strani je Mihalič, spustil se je Mihalič v preigravanje, prišel je Mihalič v kazenski prostor, odločil se je za strel Mihalič, obranil pa je njegov poskus Dimat Morina. Lepa samostojna akcija bila to Mihaliča, še naprej pa napada Marjeta. Petrović se odločil za strelno, ta pa je zletel preko vrat Tabora. A še enkrat več so zapretili domači. Goste pa je tokrat reševal vratar z lepo obrambo po strelu Vala Radera Mihaliča. Šantl in Strah kombinirata. Pa Hodžić. Hodžić vrača do Morine. Na desni strani je Kompan. Dobro je z glavo odbijal Narič. Do žoge je prišel Pušnik. Pušnik nekoliko tvegano vrača do Prinega. Ta je žogo poslal visoko proti polovici na varno. Bori se Pušnik. Žoga ostaja v igri. Špehonja pa Petrović lepo sprve za Pušnika. Franci. David Franci prodira. Na levi strani je Kočar. Kočar gleda v sredino. Primoran je bil podati nazaj. Pa David Franci. David Franci se je odločil za strel in gol. Presenetil je zdaj s temle strelom Dimata Morino David Franci, ki je v 27. minuti srečanja prišel do svojega drugega zadetka in povišal vodstvo Marjete na 2-0. Odličen strel je bil to domačega vezista, ki je dobro meril tam iz kakšnih 20 metrov in presenetil gostujočega vratarja. Še udobnejša je zdaj prednost Marjete. In vse težja naloga je pred nogometaši Tabora, da vzpostavijo vsaj rezultatsko ravnotežje in Marjeto zapustijo za vsaj kakšno točko. Dva zadetka Davida Francija in pa nekaj dobrih posredovanj Damjana Prinega zaenkrat preprečujejo veselje v Taboru gostov. Pohleven žogo pošilja v kazenski prostor. Razčistil je Kompan, borbeno do žoge je Franci. Franci pošilja žogo še enkrat v kazenski prostor. Preletela je sicer vse zbrane nogometaše, pa do nje na to prišel Pušnik. Dobra reakcija še enkrat sicer gostujoče obrambe, pa Petrović. Petrović vrača do Nina Francija.
Pa zdaj žoga do Damjana Pridnega. Jasno, nikamor se ne mudi domačim, ki so si v slabe pol ure igre tukaj že priigrali udobno prednost 2 zadetkov. Če se bo ta niz zmag nadaljeval, morda lahko Marjeta celo pritisne na drugovrščeni Roho in pa na prvovrščene Starše. Ja, računati pa bo jasno treba tudi na kikse vodilnih ekip lige. Lepa poteza Mihaliča, razigrani so v napadu domači. Na koncu sicer brez uspešnega zaključka, zdaj pa lepa poteza še Petroviča, ki je na to poskušal z res velike razdalje in bil kar konkretno nenatančen. Šantl in Strah začenjata napad modrih. Dobro, Kočar in pa Pohleven tukaj ne pustita, da bi resneje pogledovali z žogo proti nasprotnikovi polovici. Gostje iz tabora Uzdaj pa lepa podaja na desno stran, kjer je Šalamun. Ob Šalamunu je sicer Špehonja, za trenutek je Šalamun že bil mimo Špehonje, pa ga zdaj še enkrat lepo preigral, padel v kazenskem prostoru, razširil pa je roki Ermin Grbec in pokazal, da tukaj ni bilo dovolj kontakta za najstrožjo kazen. Je pa zdaj zapiskal Grbec prekršek nad Ganju Besarjem. Še ena priložnost za Tadeja Vajsa, da žogo pošlje v kazenski prostor, kjer bi lahko potem eden izmed njegovih soigralcev po dobri podaji poskušal znižati zaostanek za ekipo, ki jo vodi Matej Planinc. A Vajs se je odločil celo za strel, žoga pa je na koncu zajadrala tam preko mreže in proti drevesom za golom, ki ga brani domači vratar. Visoko so zdaj ostali tudi gostje. Prinek je za to žogo poslal v sredino, kjer je dobro do nje prišel Kočar, pa Franci, ki na to z desno nogo išče Pušnika. Dobro je sicer se skupaj zamislil Franci, na koncu je do žoge prišel Pohleven, pa zdaj Pušnik. Bori se Pušnik za Šantlom, Šantl pa je tokrat dobro žogo zagradil, da je leta zapustila iz meje igrišča in pripadla gostujočemu vratarju, ki jo je medtem že vrnil v igro. Črnčič, pa Šantl in pa Hodžič. Hodžič podaja na desno stran, tam je Šalamun, Šalamun z glavo žogo pošilja proti Kasjaku, bil je tam blizu tudi Vajs, na koncu pa brez konkretnejše akcije v okolici kazenskega prostora Marjete. Špehonja odbija z glavo, pritekel je tudi Petrovič, Petrovič je na to dobil žogo. Kombinirata prav Petrovič in Špehonja, lepa poteza Špehonje, ki je iz igre vrgel Kompana. Pohleven pa vrača stran, na desni strani je pri žogi zdaj Pušnik. Stekel mu je tam lepo v pomoč Nino Franci. Pušnik pa je tokrat slabo podajal. Kljub temu v posesti ostajajo rdeče-beli, ki so z žogo ponovno na nasprotnikovi polovici.
Mihalič in Špehonja. Izbil je Kompan žogo Špehonji iz nog v stranski avt. Hitro so zdaj izgubili žogo. Gostje. Petrovič in Pohleven. Na desni strani je Pušnik. Pri žogi pa danes dvakratni strelec Franci, ki je še enkrat več poskušal za strelom. Tokrat iz precej velike razdalje. Ni pa žoge zadel, tako kot bi si sam želel. David Franci, ki je sicer nekaj časa igral kot centralni branilec Marjete. Zdaj pa torej pomaknjen v zvezno vrsto. In pokazal je, da je še kako nevaren tudi za nasprotnikov gol. David Franci, dvakratni strelec danes v 10. in pa 27. minuti. Obakrat smo videli res lep zadetek. Enkrat skoraj da iz mrtvega kota pod prečko, drugič pa iz obrata, izven kazenskega prostora, v desni zgornji kot vrat Dimata Morine. Črnčič je zdaj v kazenskem prostoru, priložil za Črnčiča. Dobro se je znašel gostujoči napadalec, še enkrat več pa se je z obrambo izkazal Damjan Prinek, ki je zaenkrat nerešljiva uganka za napadalce Tabora. Petrovič žogo pošilja na nasprotnikov polovico, tekel je tam sicer Pušnik. Pri žogi je bil prvi Šantl. Morina izbija. Do žoge pa na sredini Besar. Podaril ga je Pohleven, brez prekrška je prišel do žoge. Pohleven se obrača naprej. Na koncu je odigral v širino. Tam teče Nino Franci, ki je sicer prišel v kazenski prostor, ampak z lepim drsečim štartom mu je žogo na to izbil. Številko 14, Niko Črnčič. Šele prvi kot, zdaj tudi za Marjeto na današnjem srečanju. Selitev dobrih skakalcev zdaj jasno v kazenski prostor Tabora. Podaja pa na prvo vratnico, kjer je skakal Pušnik. Ubranili so se gostje za nekaj trenutkov. Žoga je bila ponovno na desni strani. Neposrečen predložek, na to Pohleven z napako. Do žoge je prišel Vajs. Dobro se je znašel Vajs, podal je Šalamunu. Šalamun pa je na to žogo izgubil. In takole vezi na to žogo brcnil proti objektu ob igrišču tukaj v športnem parku v Marjeti. Špehonja. Neposrečena podaja proti Mihaliču. Ostajajo pa jasno visoko rdeče-beli. Črnčič. Črnčič vrača žogo v sredino, tukaj je Besar Ganju, ki pa je tokrat slabo podajal in brez težjega dela za Žigo Špehonjo. Franci in Petrovič umirja domači kapetan. Bližamo se jasno koncu tega prvega polčasa in mirno bodo skušali tole lepo prednost, ki so si jo priigrali nogometaši Marjete, pripeljati do odmora. Prekršek medtem na sredini igrišča.
Na tleh je Nejc Pušnik. Vse bo v redu z domačim krilnim napadalcem Staš Petrovič. Pa bo nadaljeval z igro po tem prostem strelu. Franci in Pušnik. Ja, mislim, da je bila zdaj žoga namenjena Petroviču, pa je tam vmes prišel Franci. Ponudil s tem priložnost za protinapad Tabora, ampak Hodžić je nenatančno podajal proti Šalamunu, na pravem mestu še enkrat več Pehonja. Prinek pa na to pošilja žogo na levo stran proti Kočarju. Bori se Vajs, dvoboj dveh kapetanov, dveh desetic, Vajsa in pa Petroviča. Na koncu se je žoga znašla ponovno globoko na polovici Tabora. Še enkrat več na pravem mestu Špehonja. Dobro, Vajs, ob Vajsu je ponovno Petrovič, ki pa je bil tokrat pregrob. A sicer nekaj protestov iz domačega Tabora. Svoje odločitve Ermin Grbec jasno ne bo spreminjal. Je zdaj že drugič ali tretjič prosti strel iz podobne pozicije za Tadeja Vajsa. Vajs podaja v sredino, bila je to dobra podaja. Bil je tam sicer Dario Strah. David Franci pa je žogo poslal na varno. Še kako koristen bi bil gol za goste. Zdaj tik pred zaključkom prvega polčasa. Videli bomo, kaj bo pripravil Matej Planinc med odmorom. Morda kakšno zamenjavo ali pa spremembo taktike. Nekaj bo jasno moral storiti, če želi danes v Marjeti še upati na uspešen rezultat. Priigrali so si sicer gostje nekaj priložnosti, ampak po zaslugi Damjana Prinega zaenkrat mreža Marjete še miruje. Petrovič, visoka žoga na desno stran, dobro je zaustavil Mihalič. Pa dvojna podaja, pri žogi je ponovno Mihalič, ki je v kazenskem prostoru bil hitrejši od Čantla. Še vedno se bori Mihalič. Žogo so na koncu gosti odbili do Francija, pa Pohleven. Ponovno je žoga v zraku, brez prepovedanega položaja Francija, kot kaže. Žoga pa na koncu iz gol avta za Dimata Morino. Ne pojenjajo napadalni apetiti domačega moštva. Vajs gre zdaj po levi strani. Večinoma smo ga gledali na desni v napadu. Izgubil pa je žogo gostujoči kapetan. Strah in Kompan. Pa Šalamun, ponovno Kompan. Dobro ob njem Pušnik. Žogo je sicer zadržal desni bočni branilec Tabora. Ganju Besar, zdaj nekaj več podaj v zaporedju na nasprotnikovi polovici gostov. Šalamun. Hodžić. Iskal je Hodžić na to Besarja. Žoga je Besarju ušla. David Franci pa že gleda, komu lahko poda v napadu. Iskal je Luča Kočarja, ki pa ni prišel do žoge. Vajs. Nekoliko se je zapletel gostujoči kapetan. Do žoge na to tudi Kasjak,
ki zdaj zahteva prekršek pri glavnemu sodniku Grbcu. Ni ga dobil, z napadom nadaljuje Marjeta. Nekoliko slabša reakcija zdaj Kompana. Morda je celo predvidel, da tukaj do žoge ne more. Nejc Pušnik in je namerno prepustil tole žogo, vedoč, da bo šla v out. Strniša in Šantl. Pa Strah. Ponovno Šantl. Ganjo Besar, odlično ob njem Pohleven. Mihalič pa na to z nenatančno podajo za hrbet. Je podal Pohlevnu. Petrovič pa še enkrat več uspešnejši od Vajsa v dvoboju. Kompan in Vajs, ponovno Kompan. Visoka žoga še enkrat v kazenski prostor, ponovno je tam tekel Kasjak. Žogo pa je na koncu mirno pobral Prineg. Atraktiven poskus Nina Francija, ki pa se je izjalovil, do žoge je prišel Črnčič. Niso izkoristili napake domačega desnega bočnega branilca. Gostje iz Tabora. Po levi strani za Marjeto zdaj napada Pušnik. Sprožil je Pušnik, čeprav je imel v sredini tudi Mihaliča. Na koncu je Dimat Morina žogo z nogo poslal v drugi kot za Marjeto. Razmerje v kotih je zdaj 2-1 v korist domačih. Strelec dveh zadetkov danes David Franci pa je tisti, ki je zadolžen za izvedbo tega udarca iz kota. Podaja proti prvi vratnici, brez strela v okvir vrat Tabora, in s tem se je tudi končal prvi polčas. Polčas, v katerem smo sicer videli priložnosti na obeh straneh, ampak precej konkretnejša je bila Marjeta, ki po prvih 45 minutah vodi z 2-0 po zaslugi dveh zadetkov Davida Francija. Vidimo in slišimo se čez dobrih 10 minut. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, sliko smo ponovno v Marjeti, kjer spremljamo tekmo 14. kroga prve lige Medobčinske nogometne zveze Maribor, obračun med domačo Marjeto in pa gostujočim Taborom. Po prvih 45 minutah na semaforju rezultat 2-0 v korist domače ekipe, v 10. in pa 27. minuti je natančno meril David Franci, ki je zadev najprej po lepi akciji povsem iz strani pod prečko, nato pa še iz obrata strelom izven kazenskega prostora in torej popeljal domače na udobno prednost dveh zadetkov. Videli smo ob polčasu že dve zamenjavi. Amadeja Cungla je zamenjal številko 4 Bajraj Leoart, številko 7 Darja Straha pa je zamenjal nogometaš številko 16 Luka Gašperut. Na drugi strani pri Marjeti še brez menjav, tako da si pogledamo kar njihovo začetno enajsterico. V vratih je še vedno Damjan Prinek, izvrstni vratar, ki se je v prvem polčasu izkazal z nekaj lepimi posredovanji, pa potem Alen Jovanovič in Aleksandar Narič ter Špehonja Žiga in pa Nino Franci v obrambi. V zvezni vrsti so Petrovič, Franci in pa Pohleven.
Trio v napadu pa Pušnik, Mihalič in pa Kočar. Na drugi strani za ekipo Tabora v vratih Dimat Morina, pa namesto Straha zdaj je torej Bajraj, ob njem je Šantl, pa Črnčič, številko 14, številko 11 nosi Žiga Kasjak, številko 3 Jakub Kompan, 13 Žiga Strniša, Amadeja Cungle je torej zamenjal Luka Gašperut, kapetan Tadej Vajs je še vedno na igrišču, ob njem pa še Ganju Besar in pa Majid Hodžić. Nogometaši Tabora so medtem že poskušali z napadom, bili so ob tem neuspešni. Poskušal pa bo torej nekaj spremeniti z dvema menjavama. Gostujoči strateg Matej Planinc zagotovo nezadovoljen s prvim polčasom, po katerem njegovo moštvo zaostaja z 2 goloma razlike. Ja, kot že omenjeno, tudi Tabor je imel svoje priložnosti v prvem polčasu, ampak predvsem vratar Prinek je razlog, da je mreža Marjete ostala nedotaknjena. Na drugi strani pa torej učinkovita Marjeta, predvsem po zaslugi Davida Francija, vodi z rezultatom 2-0. Ponovno pri žogi prav Franci, kombiniral je tam s Kočarjem, prišel je do žoge, Franci v kazenskem prostoru Tabora in priigral prvi kot v drugem polčasu, skupno 3. za domačo ekipo. Dolžni smo vam povedati še jasno, sodniško ekipo, glavni sodnik današnjega srečanja Ermin Grbec, pomagata mu ob stranskih črtah Kevin Majcen in pa Jani Ferčič. Izvajalec kota še enkrat David Franci, dobra podaja, bila to v kazenski prostor. Strel z glavo pa je na koncu končal preko prečke. Preko Francija, po desni strani napada Marjeta. Marjeta, ki je pred tem krogom bila v nizu 4 zaporednih zmag, obeta pa se jim danes že 5. S tem jasno pritiska na drugovrščeni Roho, ki ima pred Marjeto prednost 3 točk, in pa na prvovrščene Starše, ki še tudi nimajo neuroljive prednosti za 7 točkami naskoka nad rdeče-belimi. Na desni strani je Pohleven, podaja v sredino. Uspešno so se ubranili gostje. Dobro je skakal Jovanović. Številko 16 je žogo dobro izvijal Gašperut. Po levi strani zdaj napad vleče Kasjak. Kasjak in Črnčič najbolj opazna v napadu pri Taboru v prvem polčasu. Brez zaključnega strela pa še enkrat več. Pri gostujočem Taboru dobro je Špehonja osvojil žogo na sredini igrišča. Po levi strani je tekel Pušnik. Grbec kaže, da bo to žoga za Marjeto, čeprav je Gašperut protestiral, da bi iz avta žogo v igro vračali njegovi soigralci. Tabor je sicer v prejšnjem krogu izgubil s 3-2 domačo tekmo proti Peci. Zadnja zmaga modrih pa sega v 7. krog, ko so 7. oktobra z 2-1 premagali Radlje. Tudi danes pa jim zaenkrat ne kaže, da bi prekinili tale črn niz varovanci Mateja Planinca. Franci pošilja žogo v kazenski prostor Dimat Morina. Brez težav lovi. Marjeti sicer zaenkrat dobro kaže, da popravi vtis iz prve tekme,
ki jo je igrala s Taborom v tretjem krogu 8. septembra, so se na stadionu Železničarja z 1-1 razšli današnji tekmeci. Pušnik je takrat Marjeto povedel v vodstvo, izenačil pa je Žunec v 73. minuti. Ja, mislim, da bi točko danes podpisal gostujoči trener. Na levi strani pri žogi Pušnik, pa Kočar, padel je Pušnik. Lučo Kočar še vedno pri žogi, globinska poda proti Mihaliču, ki je bil precej aktiven tudi v prvem polčasu. Na koncu so za nekaj trenutkov razrešili situacijo. Gostje nadaljujejo pa z žogo v posesti nogometaši Marjete. Franci. Prekršek je storil David Franci. Pomahal je zastavico stranski sodnik in zapiskal je Ermin Grbec. A prekršek zdaj na Čpehonjo. Hitro se je končal še en napad mariborskega Tabora. Pušnik. A Pušnik strelec tudi na generalki pred začetkom spomladanskega dela prvenstva, ko so z 2-1 premagali Lenart, nogometaši Marjete. Na prejšnji tekmi, sicer prvi tekmovalni tekmi prvenstvenega dela, pa zmaga Marjete s 3-2 na lokalnem obračunu z Rošnjo. Kočar, Petrovič in Mihalič so bili natančni na gostovanju v bližnji Loki Rošnji. A na pripravah na tale spomladanski del so sicer nogometaši Marjete premagali še Apač s 3-0 in pa Gerečev vas s 5-0. Premoč pa so morali priznati Dobrovcam, ki so jih premagale z rezultatom 4-2. Dobrovce jasno uvrščene ligo višje v tretji ligi Vzhod. Nastopa klub iz Dobrovc. Gašperut. Žogo pošilja na desno stran. Tam je bil prav Leonard Bajraj, ki pa je preigral kot za svoje moštvo. Kapetan Tadej Weiss je tisti, ki bo izvajal kot, izvajal je prekinitve tudi v prvem polčasu. Nekaj prostih strelov, nekaj nenatančnih strelov z razdalje. Enkrat pa je tudi do dobra ogrel dlani Damjana Prinega. Tadej Weiss iz prostega strela tokrat poda na prvo vratnico, kjer je sicer atraktivno strelom poskušal prav Leonard Bajraj. Izenačeno pa je zdaj razmerje v kotih na 3 v Marjeti. Čim prej, jasno, morajo do zadetka nogometaši Tabora v želji, da izenačijo rezultat in iz Marjete odnesejo vsaj kakšno točko. Še ena podaja medtem na prvo vratnico, tam je bil sicer Gašperut, streljal na to Hodžić. Hodžić kaže, da je bila to igra z roko. Njegovega mnenja ne deli Ermin Grbec, tako da bo to samo 4. kot za Tabor. Ponovno Weiss. Do žoge je prišel Kompan. Podal je nazaj proti Weissu, ki pa je bil na tleh, kot kaže, ima Weiss težave z mišico. Jasno zadnji, kar si želi Matej Planinc, je poškodba svojega kapetana in desetice v zvezni vrsti Tadeja Weissa.
Žoga je medtem zapustila igrišče, pripadla bo gostom. Vajs se vrača v igro, Vajs in Besarganju kombinirata. Žoga v kazenski prostor, kjer je bil sicer Žiga Kasjak, ki pa žoge ni najbolje zaustavljal. Končala pa je leta na koncu v naročju Damjana Prinega. Ponovno do žoge nogometaši Tabora, ki jih sicer v naslednjem krogu čaka gostovanje v Rušah pri Pohorju. Na drugi strani Marjeta prav tako odhaja na gostovanje. Gostovali bodo varovanci Samirja Colnariča v Pesnici, medtem ko vidimo še eno zamenjavo. Besarganju zapušča igro. Besarganju edini porumeneli nogometaš iz prvega polčasa. Zamenjal pa ga je Mirza Geca. Kočar se je zdaj boril z gostujočimi branilci, na koncu samo out za Marjeto. Na tleh je zdaj Pušnik. Prosti strel na sredini igrišča za Petroviča. Kot kaže, bo služil predložek domačega kapetana v kazenski prostor. Brez težav odbija Šantl, pa ponovno Petrovič. Še vedno Petrovič, na desni strani je Franci. Poda v sredino, kjer pa so bili uspešni branilci Tabora. Dobro na to skakal Geca. Morina pa Gašperut. Do žoge na sredini igrišča prišel Petrovič. Dobro sicer z glavo odbija Gašperut, ki pa ga je potem, kot kaže, zadel Franci. Franci se je zdaj športno opravičil Luki Gašperutu. Ušel pa bo, kot kaže, rumeni kazni strani Ermina Grbeca. Strelec dveh zadetkov na današnji tekmi David Franci. Razburjata se sicer tako Gašperut kot tudi Morina. Oba sta jasno mnenja, da bi Franci tukaj moral videti rumeno. Kočar. Kočar z lepo podal na levo stran, kjer teče Pušnik. O Pušniku Gašperut, pa tudi Geca. In prav Geca je žogo izbil v out. Kot kaže, pa se je medtem dotaknila tudi Nejca Pušnika. Tako da je pripadla žoga gostom. A v drugem polčasu zaenkrat še brez večjih priložnosti, jasno, na eni ali drugi strani. Približno igre je že za nami v Marjeti. Še enkrat več je žoga končala pri Morini. Pregrop je bil zdaj pohleven, ni spustil Hodžiča v napad. Visoka žoga še enkrat v kazenski prostor, na pravem mestu pa še enkrat Damjan Prineg.
Nikamor se ne mudi domačemu vratarju, jasno. Domači bodo dokazali tudi vedno več pragmatičnosti. Zaenkrat so v odličnem položaju, da proti Taboru doma zadržijo vse 3 točke. Špehonja podaja proti Pušniku. Razčistil je Gašperut. Dobro skače Narič. Pa Kočar. Kočar je zadel sodnika Grbca. Na tleh je sicer obležal Žiga Kasjak, očitno ni bilo prekrška nad gostujočim napadalcem, vsaj ne po mnenju Ermina Grbca, ki pa bo zdaj žogo vrnil ekipi Marjete. Ustal je medtem Kasjak. Prinek pošilja žogo na levo stran, lepo je tam zadržal žogo Kočar. Pohleven. Na desni strani je Rader Mihalič. Dobro se je priključil Nino Franci. Franci v sredino, kjer je Pušnik. V zadnjem trenutku rešuje Kompan. Še enkrat potem sicer do žoge. Domači napadalci. Na koncu pa Leoard Bajraj z mirno rešitvijo. Gašperut. Lepo je preigraval Gašperut. Odbija zdaj z glavo Jovanovič. Nekoliko je tvegal Nino Franci, padel je sicer Žiga Kasjak v kazenskem prostoru ob Alenu Jovanoviču. Ermin Grbec ni pokazal na belo točko, je pa zdaj prekinil igro, ker ponovno leži Žiga Kasjak. Kasjak se sedaj na tleh zvija v bolečinah. Videli bomo, ali bo morda celo potreboval zamenjavo. Na klopi za rezervne igralce pri Taboru sicer čakajo na svojo priložnost še vedno Nik Vajksl, pa Juri Kit, Denis Kosi, Bajraj, Geca in pa Gašperut pa so že prišli na igrišče športnega parka v Marjeti. Na drugi strani še brez zamenjave pri domačih. Na klopi še vedno čakajo vratar Nik Franci, pa Gorazd Gorinšek, Aljaž Kovačič, Luka Stopinšek, Dominik Kolar in pa Nejc Ekart. Na nogah je medtem ponovno Žiga Kasjak, ki bo zdaj vsaj za nekaj trenutkov zapustil igrišče. Vrnil pa bo žogo torej zdaj nogometašem Marjete. Ermin Grbec. A še vedno traja prekinitev v Marjeti. Videli smo menjavo
v obeh taborih. Aljaž Kovačič je zamenjal Vala Raderja Mihaliča, medtem ko je Denis Kosi v igro prišel na mesto Nika Črnčiča. Zapiskal je zdaj Ermin Grbec. Prosti strel bo pripadel gostom. Ponovno priložnost za gostujočega kapetana Tadeja Weissa. Trije nogometaši tokrat v zivem zidu, Weiss se bo prav gotovo odločil za strel. Zadev pa je tam enega izmed nogometašov v gneči, v kazenskem prostoru Marjete. Lepo Pušnik mimo Gašperuta, potem pa zanimiva prodaja proti Franciju. Na pravem mestu je bil Dimat Morina. Kovačič na to ni bil dovolj hiter, žoga v out. Videli pa bomo še eno menjavo. Menjava tokrat v domačem taboru. Staš Petrovič, kapetan, bo zdaj predal kapetanski trak Gorazdu Gorinšku. Dobre je odigral Petrovič in poveljeval zvezni vrsti Marjete na današnjem srečanju. Zdaj pa torej namesto njega Gorazd Gorinšek, številko 16. Pohleven. Odpotovala je žoga izven meja igrišča. Še vedno pa v tem drugem polčasu brez večjih vznemirjenj. Morda tam na začetku tista priložnost 1-1, ko je dobro posedoval Prinek. Sicer pa brez prevelikega vznemirjenja v tem drugem polčasu. Na desni strani se bori Kompan, prišel je mimo Špehonje. Kompan podaja v sredino, pri žogi je Weiss. Weiss je na to zakompliciral, dobro pa je Prinek spustil žogo. Ocenil je, da bo leta zletela mimo desne vratnice vrat, ki jih brani. Skakal je Kočar, do žoge na to prišel Pušnik za trenutek. Za hlačke je potegnil Levarda Bajraja. Brez rumene kazni za Pušnika. Nadaljujejo pa s kombiniranjem po zadnji vrsti gostje iz tabora. Lepo podaja naprej, tam je Nik Vajksl. Na tleh pa zdaj eden izmed domačih nogometašev. Mislim, da je Alen Jovanović tisti, ki je obležal v svojem kazenskem prostoru.
težave s poškodbo. Videli bomo, ali bo potrebna zamenjava. Na nogah je sicer medtem Jovanović in mislim, da bo lahko nadaljeval s tem srečanjem. Domači centralni branilec. Kovačič ni prišel do žoge, zdaj ob Strniši. Gorinšek. Odbija Geca. Žoga do Vajksla. Vajs nato pošilja žogo na nasprotnikovo polovico, na pravem mestu je bil Narič. Nino Franci. Pušnik. Napaka Pušnika. Bližamo se zadnjemu delu igre. Udobno pa še vedno vodi ekipa iz Marjete, ki po zaslugi 2 zadetkov Davida Francija proti Taboru zaenkrat vodi z 2-0. Oglasil se je medtem Ermin Grbec, ki pravi, da bo to žoga za Marjeto, kot kaže. Na tleh je sicer gostujoči kapetan Vajs. V roke sta se sicer segla za Gorinškom. Vajs pri Grbcu zahteva prekršek. Ni ga dobil. Žogo pa je medtem izgubil Jovanović. Izbija Narič. Kočar. V prepovedanem položaju je bil Lučo Kočar. Nato tudi nekaj malega petelinjenja. Hiter je bil zdaj na rumenem kartonu. Glavni sodnik tega srečanja Ermin Grbec. Lučo Kočar je kot prvi porumenel pri Marjeti v 75. minuti. A zagotovo nepotreben rumen karton za domačega napadalca. Za Kočarja je bil to sicer že 4. rumeni karton v letošnji sezoni. Še eno menjavo pa je medtem opravil gostujoči strateg Planinc. Iz igre je potegnil Žigo Kasjaka, ki pa ga je zamenjal Juri Kit. Kovačič preigrava, iztržil je prekršek. Nekoliko zdaj pijejo ritem igre nogometaši Marjete, ki se jim jasno nikamor ne mudi. Čas je njihov zaveznik, imajo udobno prednost. Vse bolj pa voda v grlu teče gostom iz Maribora. Vsako pretečeno minuto so jasno bolj oddaljeni od uspeha.
Pohleven. Napaka Pohlevna, ki pa je padel. In pokazal je Grbec, da bo to žoga za domače. Opozarja sicer glavni sodnik tega srečanja, zdaj enega izmed domačih nogometašev. To je Jure Pohleven, ki je očitno imel marsikaj za pripomniti glavnemu sodniku. Gorinšek žogo pošilja v kazenski prostor, to je bila dobra podaja za Kočarja, ki se je sicer dobro znašel in našel potem prostora za strel. Lepa poteza na to Davida Francija, ki je žogo spravil mimo Gece. Mirza Geca pa je na to podrl strelca danes 2 zadetkov. In to bo prosti strel iz dokaj ugodnega položaja za domače, ki lahko zdaj prednost povišajo na 3. Umikajo se soigralci zdaj Gorazdu Gorinšku, kapetanu domačega moštva. 4 nogometaše je Morina postavil v živi zid. Gorinšek strelja, spravil je žogo mimo živega zidu, na koncu pa le za nekaj centimetrov zgrešil cilj. Dober strel je bil to domačega vezista. Prinek žogo odbija daleč na nasprotnikov polovico, tam teče Kovačič. Blizu je tudi Strniša, tam Strniša je nekoliko izpadel naivno ob Kovačiču. Kovačič in Pohleven, na robu kazenskega prostora je David Franci, dobil je žogo, odločil se za strel Franci. Blokiran pa je bil njegov strel. Dobro je reagiral Luka Gašperut, ki pa je zdaj storil napako, bori se Franci, podrsal je Franci tam v gostujočega vratarja, ki pa je takoj ostal in dobil je prekršek. Ne bo pa rumenega kartona ponovno za Davida Francija. Kot kaže, še ena zamenjava. V domačem taboru vezist Jure Pohleven bo svoje mesto prepustil Nejcu Ekartu. Dobro se je boril. Pohleven na sredini igrišča in tudi on, eden izmed najzaslužnejših za trenutno vodstvo Marjete. Franci odbija do žoge Šantl. Morina. Pa Gašperut. Tudi pritisk. Napadalcev Marjete zdaj ni več tako učinkovit, tako oster, kot je bil v prvem polčasu. Nekoliko bodo v teh zadnjih minutah začele pojenjati moči nogometašem obeh ekip. Videli pa bomo, ali lahko Tabor tole izkoristi v svoj prid. Zaenkrat nič kaj ne kaže na kaj podobnega, brez resnih priložnosti namreč v tem drugem polčasu za Tabor. Vajs pošilja žogo nazaj, ker je Kompan. Slab predložek v kazenski prostor sicer. Do žoge je na to prišel Juri. Kit Juri preigrava v kazenskem prostoru, žogo pa mu je na koncu z nog izbil Kovačič. Nino Franci po desni strani. Našel je na nasprotni polovici Kočarja, ob katerem pa je še enkrat več dobro reagiral Gašperut. Še eno menjavo sicer pripravlja Samir Colnarič. Luka Stopinšek je pripravljen na robu igrišča, že v polni bojni opremi. A nekoliko pa bo očitno še počakal Luka Stopinšek.
Izgubljena žoga med tem njegovih soigralcev. Odbijal je Šantl. Nikamor pa se ponovno ne mudi Ninu Franciju pri izvedbi tega avta. Samo še slabih 10 minut morajo zdržati nogometaši Marjete in vpisali bodo 3 točke in se ponovno nekoliko približali vrhu. Borila sta se zdaj Franci in pa Juri. Kot zmagovalec je šel gostujoči nogometaš. Napaka Gašperuta. Pušnik išče Kovačiča, ponovno pa je dobro iz svojih vrat stekel Dimat Morina in preprečil nevarnost za gol Tabora. Na levi strani je Vajksl. Z glavo je odbijal Narič. Na koncu je razčistil Pušnik, ki zdaj pomaga tudi pri obrambnih nalogah. Pušnik vleče žogo v protinapad. Na desni strani je Kočar. Kombinirata Kočar in pa Pušnik. Še vedno preigrava Kočar. Izgubil je žogo domači napadalec številko 7. Bajraj. Ni se odločil Bajraj za podajo na levo stran. Zahteval je tudi prekršek pri glavnem sodniku Grbcu. Ni ga dobil. Tabor se zdaj približuje kazenskemu prostoru. Preigraval je Juri. Bil je neuspešen, žogo mu je odvzel Jovanovič, ki pa je na koncu iztržil še prekršek. No, zdaj bomo pa vendarle videli še menjavo, ki sem jo napovedoval že pred nekaj minutami. Luka Stopinšek torej vstopa v 84 minuti na mesto Nejca Pušnika. Tudi Stopinšek bo torej dobil nekaj minut na današnjem srečanju. Stopinšek je sicer v 13 nastopih v tej sezoni zbral 264 minut. V prepovedanem položaju je bil medtem Kočar. Dobro skače Nino Franci. Do žoge je prišel Gorinšek na sredini. Gorinšek je na to storil napako, popravil je sicer delo svojega kapetana, zdaj Ekart. Lepo je preigraval Ekart, na to podaja na desno stran proti Kovačiču. Kovačič je poslal žogo v kazenski prostor, spodrsnilo je Gašperutu, do žoge je prišel Stopinšek, na koncu pa brez zaključka. Ponovno drseči štart Ekarta. Ekart je zdaj spotaknil še Jurija. 3-krat je poskušal prekršek storiti, domači vezist v tretje mu je uspelo in Ermin Grbec mu je pokazal tudi rumeni karton. V 85 minuti je torej Nejc Ekart postal tretji porumeneli nogometaš na današnjem srečanju. Pridružil se je Besarju in pa Kočarju. Ena zadnjih priložnosti za Tabor, da se približa. Slej ko prej bodo jasno potrebovali zadetek, da se vrnejo med žive na današnjem srečanju. Dobro so jih neutralizirali. V drugem polčasu sicer nogometaši Marjete. Bo pa Samir Colnarič pridobil še nekaj sekund. Opravil bo še eno menjavo. Igrišče zapušča številko 23 Nino Franci, zamenjal pa ga bo Dominik Kolar.
Za Kolarja je to sicer 7. nastop. Oziroma 8. se opravičujem. 8. nastop za Kolarja, ki pa je letos dosegel že tudi en zadetek. Danes pa bo dodal svoj delež očitno k zmagi proti Taboru, ki se vse bolj približuje. Prav težko je zdaj verjeti, da se Tabor še lahko vrne med žive. Smo pa v nogometu jasno videli še večje vrnitve, tako da ne smemo še povsem odpisati gostov iz Maribora. Preigrava Juri, žoga pa mu je ošla izven meja igrišča ob Kolarju. Kolar vrača žogo v igro. In so jo uspeli obdržati v posesti domači. Na koncu pa Narič izbija tam proti Kovačiču, ki teče po desni strani. Dovolj hiter je bil Aljaž Kovačič. Podal v sredino, kjer je David Franci. Takoj si je žogo nastavil na strel, ki pa ni bil tako nevaren kot tisti v 27. minuti, ki je končal v mreži. Grbec kaže, da Morina ni pravilno izvedel tega gol outa. Najbrž se je žoga premikala ali pa ni bila postavljena na črto, ki označuje 5-metrski prostor pred vrati Tabora. Kakorkoli že, nadaljuje se igra v Marjeti, z glavo pa odbija Kolar. Do žoge na sredini Gorinšek, lepo je podal proti Aljažu Kovačiču, v kazenskem prostoru sta Kočar in pa Stopinšek, a s podajo z zunanjim delom stopala je poskušal Aljaž Kovačič, bil pa je pri tem povsem neuspešen. Še en neuspešen poskus nogometašov Tabora. Bori se Vajksl. Ob Jovanoviću je sicer spravil žogo do Vajsa, pa velika priložnost zdaj celo za Leonarda Bajraja, ki se je tik pred zaključkom tega srečanja znašel v situaciji, da bi lahko upanje vlil gostujočemu moštvu. Še enkrat več pa se je izkazal Damjan Prinek, ki drži zaenkrat čisto mrežo. Na nekaj preizkušnjah je bil danes domači vratar, vse pa je opravil z odliko. Padel je Geca ob Špehonji, Špehonja se čudi. To je žogo v njega brcnil Kompan. A nekoliko iz frustracije je to storil desni bočni branilec Tabora. Najbrž še razočaran za tisto zapravljeno priložnostjo Bajraja. Geca pošilja žogo naprej, našel je Hodžiča. Dobro se je obrnil Hodžič, potem pa poslal predložek točno v naročje Damjana Prinega, ki je zdaj še za nekaj trenutkov obležal na žogi. In zdi se, da so to res zadnja dejanja, preden nove 3 točke na svoj račun vpiše Marjeta. Iztekla se je že tudi 90. minuta, tako da zdaj samo še Ermin Grbec ve, koliko časa nogometne igre je še pred nami tukaj v Marjeti. Boril se je Vajksl, žoga je ošla v out, pripadla bo sicer žoga njegovi ekipi. Kompan gleda razporeditev svojih soigralcev. Zdi se, da so nekako bolj ali manj že obupali tudi v gostujočem Taboru. In zdaj vsi skupaj samo še čakajo, da Ermin Grbec odpiska konec tega srečanja. Kompan in Bajraj.
Ja, povsem drugače bi bilo, če bi Bajra izkoristil tisto priložnost, ki se mu je ponudila pred nekaj minutami. Ne uspejo zdaj domači žoge izbiti iz svojega kazenskega prostora, no na koncu je to vendarle uspelo Špehonji. Mudi se zdaj Vajkslu in Kompanu. Obrambno je zdaj prišel pomagati Stopinšek. Izbil je žogo. Padel je sicer Špehonja, Vajksl pošilja žogo v kazenski prostor, končala pa je ta v goloutu za Damjana Prinega. Nikamor se ne mudi zdaj Prinegu, ki je žogo poslal tam na sredino igrišča, kjer je bil sicer najvišji v skoku Geca. Out pa bo pripadel domači ekipi. Špehonja vrača žogo v igro. Kovačič je poskušal žogo spraviti tam do Stopinška, ni mu uspelo. Boril se je zdaj Vajksl. Dobro pa je ob njem reagiral Narič. A še enkrat več mora po žogo za ograjo. Jakob Kompan. Našel je zdaj spodajo Vajsa. Vajs pošilja žogo v kazenski prostor, kjer pa danes kraljuje Damjan Prinek, ki kaže Erminu Grbcu, da se čas za igro danes izteka. Šantl je poslal žogo v avt, dobro je Stopinšek pritiskal nanj. Ne bodo pa domači izvali tega avta, Ermin Grbec je namreč označil konec tekme. Tekme, ki so jo po 2 zadetkih v prvem polčasu Davida Francija zanesljivo dobili domačini iz Marjete in se tako nekoliko približali vrhu lestvice. Tabor pa torej nadaljuje z nizom tekem brez zmage. Za danes se vam zahvaljujem za vašo pozornost in se od vas poslavljam iz komentatorskega mesta.